Živo Scorp Gang, preden začnemo z videom, bi samo povedal, da pač ta video je bil narejen v njihovi pisarni, tako da pač je bilo posnet s telefonom in tako naprej, tako da ne bote pol v komentarjih spraševali, kje sem bil in tako naprej. Bil sem pač pri Uviju v pisarni in smo tam posnel, sem eden izmed prvih, ki sem sprobil to miško, pač poleg tega seveda, ki tam ljudi, ki tam delajo. In v bistvu, to tudi v videu povem, ampak iz mojo kodo, se pravi, ne, tokrat ne smete uporabiti kodo SCORPLZ ob nakupu last miške, zato ker koda SCORPLZ je za 15% popusta pri vseh drugih izdelkih, razen pri last miške, ki je nova. Pri last miški imate kodo SCORPSCORP in dobite v bistvu za zaston poštnino. Miška stane 60 evrov, tam okoli, pač par evrov gor ali pa dol. In pač bom zdaj kar predvajal video, ker pač povem pač moje prve vtise glede miške in tako naprej. Tako da uživite, pa se vidimo video. Evo, danes bomo kar naredili review oziroma first impressions na novo Uvi Gear miško, imenuje se Last. Če še niste slišali o tej miški, je to v bistvu ena miška, pač eno najlažjih mišk, ki jih lahko dobite. Vam bo prišla 20. junija, oziroma takrat jih bo začel pošiljati. Preden začnemo, bi sam povedal, da tukaj pač, če hočete, lahko uporabite tle mojo kodo, oziroma dve kodi bo, samo pač dva bova, ki bo imela to kodo, ki lahko uporabite za to miško. In, tako da za to miško boste mogli uporabiti kodo SCORP, brez LZ-ja. In boste v bistvu dobili za ston poštnina. Tako da se vam splačajo uporabiti, če seveda se boste odločili za nakup te miške. Prvo, preden bom še šel v to, bi rad povedal, da jaz sem do zdaj uporabljal same težke miške, se pravi tam okoli 120 gramov, 130 gramov, se pravi Logitech pa SteelSeries, in zdaj bom sprobil prvič lahko miško, tako da ne bom mogel nekako primerjati iz ostalimi lahkimi miškami, kot so Glorious pa te, ampak bom vsem probal pač dati svoje mnenje, kaj si mislim glede te miške in tako naprej. In prvo pač, ko odprete škatlo, je pač čist simpel pač zapakiran, takole zgleda v dozuni. In potem, ki odprete, izgleda takole, jo vzamete ven, jo, imate pač tole je sama miška, pa dobite zraven še dve stvari, se pravi, dobite tole za grip, če vam paše gor nalivati. Jaz sem že na eni miški, ki sem imel tleto gor nalivan, sprobil in osebno mi je boljš brez, se mi zdi, da je boljši grip, ampak to je pač čist glede tega, kaj vam bolj paše. Potem dobite zraven še tole stvar. Najma, kako bi v slovenščini nogice ali kakorkoli za miško, se pravi tukaj v spodi, vam dajo rezervne, oziroma če hočete eno stvar ven vzeti iz te miške, imajo bi je guide na internetu, kako pač ven vzamete eno stvar, da miška rata še lažja, se pravi, zdaj je miška 63 gramov težka in če to ven vzameš, mislim, da je 57 gramska. Je, ne? Aha. Evo, in pač to je recimo od bele miške. Tole morate pač pol ven vzeti, ne? In pač pol rata še lažja miška. Pol imamo, in v bistvu, ja, ko to dol vzamete, ne? Če se odločite, da to ven vzamete, da imate še lažjo, morate tukaj pač tole stran vzeti, kar pomeni, da boste uničili te spodne nogice, ali kakorkoli se temu reče, in morate pač pol nove gor nalimati. Če pa tega note ven vzeli, pa tudi dobro, da imate to za rezervo, ker jaz sem recimo po ene dveh letih uporabe ponad to že čist znucu in je pol fajn, da se zamena. Tako da to je super, da dobite zraven. Pol glede kabla mi je tudi všeč, da je dejansko pač zdaj nevim, kako se temu reče, ali kakor te vezalke, no, stil, mi je to pač ful bolj všeč, kakor dejanski kabel. To je zdaj sicer večina stvari že tako. Potem glede teže, se mi zdi, da se mi je malo težje navaditi, ker sem na težke, ampak bom zdaj v bistvu manjšo v Fortniteu sam sprobil, da vidim, kako ok vse deluje. Je pa pol tukaj še ponad imate gor na vrh miške, a ne, da recimo lahko menjate DPI pa to, medtem, ker tukaj imate v spodi. Kar je meni všeč, da je tukaj v spodi, zaradi tega, ker ponad pri drugih miškah je tukaj gor in to tipko zmer izklopam, ker jo nočem po nesreč klikam. Medtem, ker če je v spodi, dvomam, da bi jo kdo po nesreč kliknil, pa zamenil DPI po nesreč, kar pomeni, da pač bo pol miška ali hitrejša ali počasnejša, pač ne namerila. Ok, evo, tukaj, kakor zdaj vidite, v bistvu pač uporabljam pač tole miško, igram CSGO, nisem mogel igrati Fortnite, ker ga nisem imel naloženega, ampak tudi CSGO je zelo dober primer, da lahko sprobam pač kakšen občutek imam z miško, koliko je v bistvu natančna in tako naprej. V glavnem, miška realno mi je všeč, kakšna je oblika pa to, spravo je dosti podobna
pač kakor recimo teh prejšnjih sem imel te težke, samo da je pač ful lažje, a ne se prav glede oblike, je v bistvu prav namenjen desničarjem. In mi je pa zelo všeč, kako roke gor počiva, to, koliko je lahko, pa to sem se dosti hitro navadil. Zdaj ne vem, kako bi bilo, če bi jo malo dalj časa uporabljal, kaj bi mi bilo boljše, lažje ali težje miška, to ne znam povedati, ampak definitivno se mi zdi, da je dobra miška, ni slaba. Tako da, če iščete eno lahko miško, pa da je pač dokaj poceni, se pravi okoli 60 evrov, vam jo lahko kar pač tole miško zelo priporočam in pa še pač ne boste rabili plačati poštnine, če boste uporabljali kodo SKORP ob nakupu te last miške. Link boste imeli tudi v opisu za nakup te miške. Ok, tako da to je vse glede tega pač videa o tej miški. Miško lahko dobite v črni in v beli barvi. Zdaj, kako izgleda, če date te gor, ne, gripe, pač takole izgleda iz strani, se ne opazi nekaj velik. Ampak ja, v bistvu, to je to, no, 20. junija bojo začeli jih pošiljati. Lahko jih že zdaj naročite, če uporabite kodo SKORP, brez leze, samo SKORP, SCORP, imate zastonj poštnino. Zaenkrat bo bila samo dva s to kodo, tako da mislim, da se vam splača uporabiti, pa še mene lahko s tem podprete. Tako da overall se mi zdi, da miška je vredna tega denarja. Kljub temu, da je prva miška kaj lažja, ki sem jo uporabljal, sem zadovoljen z njo. Sicer bi mogel prav, da vidim, če bi jo jaz skozi uporabljal pred onimi težjimi, ki so mi skozi težke, bi jo mogel dalj časa uporabljati, da bi lahko malo bolj povedal glede tega, ampak glede first impressions sem kar zelo zadovoljen, no, z miško.